Smo že nazaj, pa ne bomo dolgo tukaj v studiu Figovec, namreč šli si bomo pogledati, kaj nam ponuja Plečnikov kiosk. Za nas si ga je ogledala in ga predstavila Pija. Poglejmo si. Dobro jutro in lepo pozdravljeni. Čas je, da vam ponovno predstavim ne ulico, ampak en delček Ljubljane, en tako zelo majhen delček, da pravzaprav stoji na 2x2 kvadratnih metrih. Začela bom tukaj na Vegovi ulici, kot za mano lahko že vidite pravzaprav tudi Narodno in univerzitetno knjižnico v Ljubljani in pa tudi nekaj spomenikov slavnim Slovencem, na drugi strani seveda glasbena šola. Zakaj sem tukaj na Vegovi ulici? Ker je bila verjetno prav Vegova ulica najbolj pod vplivom prenove strani Jožeta Plečnika. Nekateri sicer danes pravijo, da Jože Plečnik izvaja tako monopol v Ljubljani in zato niso zadovoljni, da ga je toliko povsod. Spet drugi ga seveda hvalijo in častijo v višave. In ja, ravno Narodna univerzitetna knjižnica za mano je verjetno ena od tistih glavnih točk, ki se jih tukaj spomnimo. Ne samo mi, ampak tudi turisti, ko pridejo pravzaprav takole na obisk k nam. Sicer, kakor vam je verjetno znano, Plečnik je v svojih delih pogosto uporabljal tudi materiale, ki so bili na tem prostoru že uporabljeni, konkretno tukaj na Vegovi ulici, na primer materiale iz ostankov rimskega zidu, ki je potekal ravno tukaj, ne, znani so bili ti, znana so bila ta rimska mesta, da so imela seveda kvadratne tlorise in zato je tudi ta ulica takole naravnost. Tisti rimski zid pri Aškrčevi oziroma za Aškrčevo srednjo šolo ste pa verjetno že videli. No, jaz danes sicer nisem tukaj zato, da bi se sprehodila po Vegovi, vam jo predstavim mogoče ob kakšni drugi priložnosti. Predvsem sem danes tukaj zato, da vam predstavim, kateri del Plečnikovega ustvarjanja je bil pred kratkim obnovljen. Natančneje v začetku maja smo lahko videli obnovljeno trafiko, ki jo lahko vidite tukaj. Gre za tale Plečnikov kiosk, ki je bil dolga, dolga leta zaprt in je bil v originalu, se pravi leta 1930, ko so ga zgradili, so ga dejansko zgradili z namenom zato, da bi prodajali tobak, da bi prodajali časopise. No, predvsem tobak, Jože Plečnik je bil vendarle strasten kadilec, kar se seveda tudi vidi pri tem, kako čudovito je oblikoval tole trafiko. No, danes je takole malce deževno, zato kot lahko vidite, trafika danes ne dela, ker je zaprta ob praznikih in v primerih dežja. Sicer pa je kar dobro odprta od 10. do 12. pa potem od 16. do 19. Najdete pa zdaj notri pravzaprav tele revije Outsider, vam je mogoče znano, gre za revijo o arhitekturi. Začel pa je Outsider izdajati tudi tako imenovano trafiko, ki je neka mešanica med časopisom in plakatom. No, kdo si zdaj lasti tole, oziroma ima v najemu tole trafiko, lahko vidite že kar na tele stranski strani. Dolge leta je bil tale kiosk zapuščen, zato so se pravzaprav vrata namenjala zgolj in samo lepljenju plakatov. Potem pa so ugotovili, da zdaj pa vendarle je skrajni čas, da se tudi to seveda obnovi. Misli pa jo tale kiosk oziroma trafiko revija Outsider povzdigniti predvsem v srečevališče za različne dogodke. Ja, sami namreč pravijo arhitekti seveda, da so trafike en tak prostorski manifest časopisov, kar seveda lahko rečemo, da je malce hecno. Časopisi seveda izgubljajo v prodaji, pa tudi v samo zadnjih nekaj tednih ste mogoče opazili, da nekaj trafik ni. Konkretno tamle na ploščadi Ajdovščina so nam tudi umaknili eno, na srečo na drugi strani ulice še ena, pa umaknili so tisto, kjer avtobusi zavijajo proti Litostroju iz Celovške ceste. No, pa še kakšno bi se našla, zdaj pa misli Outsider, kot rečeno, tole čudovito trafiko
še obnoviti tudi družbeno. Zdaj, če pogledate zadaj, vidite lahko, kako se čudovito ujemajo te opeke od Narodno-univerzitetne knjižnice in od tega kioska. Je pa ta kiosk pravzaprav nekak konec, ne, konec te ulice, ki se potem do Ljubljanice vzpenja še preko križank, ki so seveda tudi Plečnikovo delo in niso bile še dokončane za čas njegovega življenja, pravzaprav jih je dokončal njegov, kako naj rečem, no, pomočnik seveda. Zdaj, da povem še nekaj besed o tej trafiki. Kot vidite, ima priročno streho, tako da se lahko tudi sama zdajle skrijem pred dežjem. Zakaj so prostor odprli šele zdaj, pravzaprav v resnici ne vem. Je pa tale trafika v obliki valja seveda prava, pravšna posebnost. Gre za neko skrajšavo stebra oziroma hibrid med plakatnim stebrom, se pravi, kjer, kakor je bil nekaj časa tudi v uporabi, in pa tudi med seveda kioskom, kot jih poznamo sicer. Zdaj, obuditev kioska se je pravzaprav začela že tam 7 let nazaj. Pobudnica za njegovo obnovo je bila krajinska arhitektka, konzervatorka Darja Prgovnik, ki je na razstavi kronista Petra Nagliča leto prej v Slovenskem etnografskem muzeju naletela na eno tako zanimivo fotografijo, ki je prinesla torej pomembno spoznanje. In sicer šlo je za fotografijo iz leta 37, kjer je ta Plečnikov kiosk videti v njegovi izvirni podobi. Obraščen je bil včasih z divjo trto, pred njim je bila kakor babuška je stala ena ženica, spredaj očitno prodajalka, in se obračala proti nuku, ki so ga takrat šele gradil. Zanj pa se je v bistvu do zdaj v literaturi pojavljala trditev, da je bil postavljen v osi stebra velike čitalnice, se pravi tiste, kjer potem bi jo mogli videti nekako tukaj. Ja, kot vidite, na desno je zdaj le tale stebr kiosk. Direktno pred nami pa se vidi takole majčkeno strop te velike čitalnice, predvsem pa to veliko okno, ki tudi kaže, kje čitalnica pravzaprav sploh je. V bistvu, takole v šali bi lahko rekli, da je šlo v bistvu ravno za obratno stvar, ne, glede na to, da je kiosk v osi čitalnice, pa je čitalnica nastala kasneje, si lahko mislimo, da v redu, potem so v bistvu knjižnico postavili na os kioska. Nuk je bil v bistvu dograjen šele leta 1941. Ja, se pa je potem ta raziskovalka, ki je odkrila to fotografijo, tudi spomnila še na en članek takrat, in sicer iz Slovenskega naroda iz maja 1930. Gre namreč za to, za nekak dokaz, da je bila opečnata trafika postavljena 10 let, torej pred izgradnjo Nuka. In takrat so zapisali v Slovenskem narodu, da imajo Ljubljančani zopet priliko kritizirati in zabavljati, čež da so kritizirali tudi Vegovo ulico pa Ilirski spomenik, še preden je stal, potem pa so ga naenkrat hvalili na vse pretege. Gre seveda za tale spomenik, na katerem, kot verjetno veste, tudi ta slavni citat Ilirije oživljene na pole, ono je sicer namenjen tale spomenik, in ja, pri Plečniku je vedno vse treba nekako v oseh razmišljati, ne, od kje do kam, sploh naprimer, če greste tudi na tisti grad v Pragi, Hrača, ne, da morate tudi dosti o oseh razmišljati. Zato eni pravijo, da je bil pravzaprav tudi prosto zidar, oni so se veliko ukvarjali tudi z samimi geometrijskimi poudarki. Vidite, tukaj ima še takole primeren prostor, da se resnično lahko postavite pod streho. Mislim sicer, da je tole pod nami malce ožje kot sama streha, ki mi zdajle ponovno res pride prav, ampak dajmo ga še enkrat pogledati, mogoče malce bolj oddaleč, samo toliko, da vidimo, kako kiosk lepo markira tale ovinek kot en tak nizek, močen steber, in da je v bistvu mojster na tale ovink
zabil en tak težek plot, ki je potem v bistvu ulico zajezil, da se ne razliva preveč na desno. Ne? Ker kot sem povedala, glede na to, da gre po osi Rimskega zidu, je ta Vegova ulica precej ravna. So pa tudi nad njim še iz tistega časa postavljena tale drevesa, vitki topoli, pajčolani, žalujk, kot je tale. Tale je sicer očitno malce mlajša, verjetno ni videla plečnika od blizu. Ne? Tale topol pa bi skoraj da ga že lahko videl. Ne? Hvala Bogu, da imamo Nagliča, ker tako lahko vidimo v bistvu, kako je izgledal ta kiosk v tistem času. Je pa bil ta kiosk obnovljen, naj še povem, v sklopu urejanja mestnega centra, kot je bil pred časom urejen tudi Zmajski most, Patrov mostov je pa še marsikaj. No, tudi na Vizit Ljubljana mogoče lahko najdete še kakšno informacijo, seveda gre za turistični center za Ljubljano, ki seveda ne služi samo turistom, zakaj si ne bi tudi Ljubljančani o tem kaj pogledali. No, toliko na kratko, pridite pogledati ta kiosk, če ga še niste videli. Ja, tudi to je Plečnikovo delo, tako da mogoče čas, da kakšna fotografija tudi iz tukaj pade v vaš album. Za danes naj bo to, kaj kmalu pa se vam javim spet iz kakšnega drugega kotička Ljubljane.